Malinca je spletna trgovina in portal za zdrav način življenja, hkrati pa tudi blagovna znamka, pod katero prodajamo zdravo prehrano in pa naravno kozmetiko. V bistvu vse skupaj se je začelo že, ko sem bila z Andrejo na izmenjavi na Portugalskem, kjer smo začeli ustvarjati kuharsko knjižico. Veliko smo kuhale, ustvarjali recepte, obe smo študirali ekonomijo in v bistvu iz tega, kar smo rade počele, se je razvila Malinca. V bistvu imamo z Nastjo kar srečo, da so nam všeč vsaki čist drugo področje. Nastja skrbi za prodajo, marketing in tudi v bistvu komunicira navzven. Medtem, ko jaz imam rajši papirologijo, rečemo temu, ukvarjam se s financam, z nabavo, zdravim pa tudi dizajn. Inspiracije za izdelke najdemo velikokrat pri strankah, ko nam same povejo, kaj si želijo, kakšne težave imajo in potem iz tega razvijamo izdelke. Veliko pa tudi iz svojih lastnih problemov. Čist primer za naš Happy Coco Mix je ideja nastala, ko je Andreja gotovila, ko ima malega sinčka, da v bistvu na trgu ni ponudbe zdravega kakava, ki ne bi imel veliko sladkorja in smo na podlagi tega potem začeli razvijati nek produkt, ki bi v bistvu zadovoljil to težavo in rešil ta problem. Za alternativni vir življenja sem se odločila, ker mi je od nekdaj bila pomembna svoboda, da nisem odvisna od drugih. Je pa res, da smo na svoji poti naredile kar precej napak, ampak smo se iz vsake napake nekaj dobrega naučile. Ljudem, ki so na podobni poti, bi sporočila predvsem to, da si morajo upati, da se morajo veliko povezovati med sabo. To se mi zelo pomenilo in s podjetniki, in s konkurenco, in s prijatelji, da morajo veliko spraševati, pa da v bistvu začnejo čim prej uresničevati ideje, ki jih imajo. No. Da ne čakajo, da kar just do it. No.